Drage udeleženke, udeleženci tega usposabljanja, dragi svojci, drage pripadnice in pripadniki Slovenske vojske. V 14 dneh ste praktično iz nič naredili veliko in prišli do te mere, da lahko samostojno delujete na takšnem prikazu, kot smo ga videli danes. Zagotovo gre za prikaz, zagotovo ne gre za prave razmere, a vendarle streljati s pravim orožjem že po 5 dneh, to je kar izziv in vi ste ga uspešno prestali. Verjamem, da se vsi danes tukaj strinjamo, da vas je lepo videti, da ste se odločili za to vrstno usposabljanje, kajti še vedno je v naši družbi veliko ljudi, ki vas bodo morda, ko boste prišli v svoje sredine, čudno gledali, kaj se greste, zakaj ste bili tukaj in kakšen je smisel. Vendar na to se ne ozirati. Lahko ste ponosni najprej za odločitev, da ste prišli sem, na to ste lahko ponosni na svoje tovarištvo, na sodelovanje, na pomoč drug drugemu in danes delujete tukaj kot usklajena ekipa. In vsi, tako tisti, ki so ta tabor oziroma usposabljanje pripravljali, kot vi, ki ste se ga udeležili, ste res opravili veliko delo. Veseli me tudi veliko zanimanje za to usposabljanje in še bolj nas bo vse veselilo, kot je že brigadir povedal, če se vas bo čim več odločilo za nadaljnjo poklicno pot v Slovenski vojski. Kajti biti vojak je najprej častno dejanje, je poslanstvo, to ni poklic, to je posebno poslanstvo, služiti domovini, braniti domovino v vseh okoliščinah in zlasti takrat, ko drugi bežijo, takrat se vojak šele izkaže. Drage udeleženke in udeleženci usposabljanja, resnično so tudi svojci lahko ponosni na vas in današnja družba potrebuje prav to. Potrebuje sodelovanje, usposabljanje in tovarištvo zato, da se vsak dan znova zavemo, da mir ni trajno pridobljena vrednota, trajno pridobljena dobrina, ampak nas lahko vsak dan preseneti nova situacija, ko se bomo znašli v popolnoma novem svetu. In Slovenska vojska je garancija za to, da bo Slovenija vedno branjena, da bo Slovenija spoštovana članica Zveze NATO in da bo tudi, kar je še najbolj pomembno, spoštovana v slovenski družbi. Zato pa lahko naredi vsak izmed nas največ sam. In spoštovanje, ki ga ima Slovenska vojska v slovenski družbi, zagotovo ni prišlo kar čez noč, lahko pa se ga hitro izgubi, če se okoliščine spremenijo in če se vsi segmenti družbe ne zavedajo, da je Slovenska vojska tista, ki je bila temelj slovenske državnosti, ki nas je tudi osamosvojila in na katero danes kljub težavam, ki jih ima, s ponosom gledamo. Ampak težave so povsod. Nobena država ni brez težav in v nobeni državi ni situacija kar samo lepa, ampak pridejo tudi težki trenutki. Zato smo danes tukaj mi, da te težave rešujemo, da jih odpravljamo, predvsem pa, da skupaj gradimo tovariški duh in da smo vsi, ki spoštujemo domoljubje, ki imamo radi svojo domovino, da se vedemo kot eno. In da vsem skeptikom vsak dan znova dokazujemo, da je Slovenska vojska še kako pomemben člen slovenske družbe in da so takšna usposabljanja ne samo priložnost, ampak tudi nujnost. Kajti domoljubje je pravica in dolžnost vsakega izmed nas. Drage udeleženke in udeleženci, še enkrat iskrene čestitke za vse, kar ste dosegli. Upam, da se boste še vrnili, predvsem pa vabljeni v Slovensko vojsko
Vam, dragi svojci, pa tudi iskrene čestitke, da ste nam pripeljali takšne krasne mlade ljudi, ki vedo, kaj je domoljubje. Hvala lepa.